Poročam o geomatskem spremljanju aktualnih razmer v pričetku meseca marca 2021. Vsi ti prehodi v nove razmere nas intenzivno preklapljajo na nov način dojemanja realnosti. Bistveno je, da smo do tega kreativni in da gledamo iz prave perspektive v prepletu čim več pogledov iz različnih ravni. Tako sestavljamo mozaik integrirano. Ključno je, da so nova razumevanja novega sveta utemeljena na etiki, empatiji in evoluciji sedanjega časa in prostora. Nič ne pomaga ponavljati znanih dejstev o črno-beli zgodbi dobrega in zla, ko se v neskončnost lahko ponavlja zastarela interpretacija konflikta med tem dobrim in zlim, ki je pravzaprav že mimo. Nahajamo se v prehodu v novo obdobje, ki dualnost drugače kombinira med seboj v preobrazbo. Pripravljeni moramo biti na nova presenečenja. Raziskovanje ekološke krize iz energijske diagnostike potrjuje, da smo v večplastnem procesu, ki mu še zdaleč ni videti konca. To je logično. Potrebno pa je razumeti tudi tiste plasti, ki obči logiki niso dostopne, ker jih blokira za kolektivno zmedo. Vodilo naj bo duhovno spoznavanje sveta. Prehajamo na novo raven opazovanja dogajanja. Kljub temu, da je z površni pristop povprečnega delovanja lahko tovrstni način nenavaden, je to predvsem zaradi nevednosti in nepoznavanja energijskih zakonitosti v naravi, okolju in človeku. Ena med njimi, ki je ta čas v ospredju, je soodvisnost nevidnih in vidnih razsežnosti, ki skupaj določajo ekološko zdravje oziroma zdravje človeka. V realnosti se z materialnimi očmi razumskih očal vidi le nekaj procent, morda 10, največ 20%. Ostalo ne vidiš na tak način ozkosti, niti podrazno ne opaziš globljega ozadja, zakaj je tako, kot je. Zato pa je sistem tako naštiman, da slepi za bliščem oziroma senči za temo. Iti naprej pomeni gledati z srcem in intuicijo. Aktualne razmere se bojo stopnjevale v opozorilih. Prevladujoč vzorc zanikanja in zatiskanja oči je očiten. Priznati si velja, da je narava inteligentna, prav tako sila življenja. Kaže jo ogledalo, kako smo zašli stran od naravnih zakonitosti. Civilizacija je v očitnih ponovitvah svojih senčnih likov. Pot spremembe pomeni priznati si zablode in korenito spremeniti življenje v stiku za zemljo. Aktualne razmere so očitna nadaljevanka znane zgodbe lanskega leta. Kdaj bo vsega konc, ni vprašanje na mestu. Smiselno se je vprašati, kdaj bomo končali z sprenevedanjem in potiskanjem potencijala spremembe. Za globalne in lokalne razmere so situacije podobne. Terjajo odgovore kritične mase. Slovenija je v vozlišču prav tako. Sodoben tempo življenja nosi na sebi sodobne bolezni. Cena, ki se jo plača za tovrsten slog delovanja, je konkretna. Korona je ena od plasti te zmešnjave umetnih motenj sodobne civilizacije. Prevladujoča sodobna patologija ima predvsem skupni imenovalec v odtrgenosti od korenin bivanja. Stopiti na tla iz te vrtoglavice je prvi korak pri spremembi. Terapija prevzema procese v roke. Terapevt je v današnjih časih tisti, ki si upa reševati stiske aktualne problematike s polno odgovornostjo soočanja. Ključ pri reševanju je realno sprejemanje stanja in kreativni pristopi prilagojeni prav za ta čas. Preizkušnje današnjega časa so postavljene posebej za preobrazbo, kako se soočiš z senco in greš v procese iz srca.
To ni romantična filozofija, saj je srce ključna funkcija zaobjemanja bolečine v sebi in okrog nas. Trpljenje človeštva potrebuje korenito zdravljenje, ko srce združuje znanje, voljo in dejanja. Bolj ko čakaš na akcijo spremembe, bolj se zavajaš, razen če imaš poseben strateški pristop čakanja. Sicer pa ne odlašaj. Bolezni sodobne družbe so vendar plod številnih balastov, zadrževanja, sile življenja. Nehajmo se sprenevedati, da smo zmagali nad korona zgodbo. Bojujemo se z samim sabo. Kot družba smo v organizmu okolja v pat poziciji. Ta nevarna igra črnih in belih igralcev nima win-win opcije. Zato je potrebno aktivirati zdravljenje sebe znotraj in skupaj sodelovati pri prizemljitvi v novo resničnost. Smo v času, ko šteje prispevek k skupnemu dobremu. Vedno je to bilo vodilo. Tudi danes je to vodilo na potenco. Kaj lahko prispevaš in kdaj lahko to storiš? Čakanje na jutri je ena od možnosti. Akcija danes je merilo napredka. Egocentrizem moderne civilizacije povzroča odtujevanje na številnih ravneh. Najslabše je zganjati cirkus okrog prikrajšanosti sebe. Sistem je v večini mehanizmov tako narejen, da te dela potrošnika z izgubo. Spremeni paradigmo, sicer boš stalno v minusu. Ključ je v krogotoku, nujno skupaj med ljudmi in zemljo. Koliko si reven ali bogat v srcu, se testiraj, ko ti pride naproti skupna bolečina sveta. Nam govori vsem duša zemlje. Koliko se odpreš, ko stisne stiska brezbrižnosti pri zdravljenju, ki je toliko potrebno drugače ovrednotiti. Zakaj zdraviti in kako zdraviti? Sile evolucije so srčne kvalitete. Skupaj z nosilno energijo osvobajanja od manipulacij, motenj in množične inercije. Na tej nosilnosti preobrazbe vsebujejo novo ustvarjalno moč. Izvedi spremembo v sebi. To je tako veliko delo, ki te veliko nagradi. Več kot sprva misliš. Tudi začaran krog drame večkrat več zakomplicira, kot sprva misliš. Zato sledi notranji vesti, da te vodi pravočasno po poti preobrazbe. Glas pomoči je od zemlje nam na razpolago. Duhovna pot sedanjega časa je pomagati neposredno do okolja in sodelovati z zemljo. To je postalo tako očitno, da se oglašajo številne stroke po svetu, odzvati se apelu veliko bolj odgovorno in praktično. Razkrivanje rešitev sodobnega časa se izvaja takrat, ko gremo globlje do stika z virom. Priti v stik z virom pomeni odkriti samega sebe. Pot do sebe je odklapljanje od krinke in uklapljanje zavedanja svoje naloge, ki je tudi na skupnem imenovalcu v skupno nalogo skrbi za okolje. Lahko mirno rečemo, da smo sredi večplastne preobrazbe, katero poskušamo čim bolj razumeti z različnimi dognanji in si skupaj pomagati pri zdravljenju, tako osebno kot kolektivno. Zdravljenje ne poteka na ravni naših prepričanj, odnosa do sebe in sveta, spremembe načina življenja, skrbi zase in kreiranja svoje nove vloge v družbi. Sprememba ne bo korenita, da res požene korenine na nove temelje.